vedeli smo, da je Luka zelo nevarna ekipa. Začeli so res letos po prvenstvu zelo dobro, tako da smo se maksimalno pripravili. Nismo jih podcenjevali in mogoče je bilo malce težav vmes, ampak mislim, da skozi, če pogledamo tehnično celoto, da smo se držali dogovora in mislim, da rezultat to na koncu kaže, tako da smo lahko zadovoljni z igro in rezultatom.